Skratka, res je, kot je povedala že Manja Toplak, jaz sem postal poročevalec za eno izmed 7 vodilnih pobud v okviru, se nerodno in komplicirano reče, strategije Evropa 2020, mladi in mobilnost. Naslov je tako mečken še nedorečen, nekateri bi rajši slišali drugačen prevod, Youth on the Move, mladi v akciji ali mladi na potezi, skratka več je variant. V Evropski hiši so naši strokovnjaki rekli, da se vsebina same pobude ne bolj veže ravno na nekak naslov mladi in mobilnost. Čeprav je glavni osnovni cilj te pobude, ki je sedaj šele v delovni fazi, vi jo boste prejeli, ampak še enkrat pravim, to je zdaj prvi prevod prvega zapisa, torej še je delovni osnutek. Neke pobude, ki imajo precej širšo ambicijo, kot zgolj povečati delež mladih za učno ali pa delovno mobilnost. V bistvu bi naj ta pobuda pomenila nek pritisk tudi na države članice, da bi nekoliko bolj implementirali, bolj intenzivno implementirali nekatere že sprejete mehanizme na ravni Evropske unije in da bi se tudi bolj intenzivno vključevali v že obstoječe programe, ki tečejo. Na ravni Evropske unije potekajo različni programi. Eden izmed njih se imenuje Lifelong Learning, vseživljenjsko izobraževanje, in v okviru tega imamo potem Leonardo da Vinci program, pa Erasmus program, Comenius, pa potem še razne druge, Marie Curie, Erasmus Mundus, Tempus in pa še en zelo pomemben, Mladi v akciji, ki prav tako spodbuja mobilnost mladine v Evropi. Torej imamo kar nekaj programov v Evropski uniji, kjer poteka mobilnost v okviru njih. In nekateri so tudi zelo močni, tudi močno finančno podprti. Dejstvo je pa, da nikoli dovolj, seveda, ker problem je ravno denar, kot bomo videli. Niso toliko jezikovne veščine problem pri mladih, torej zakaj ni večje mobilnosti, ampak denar. Predsednik Barroso je nedavno tega, in to večkrat tudi ponovil, tudi komisarka ponavlja za njim, da bi Evropa 2020 že morala ponuditi vsakemu mlademu Evropejcu možnost za delovno ali poučno mobilnost. Že sedaj kažejo podatki, da tisti, ki so se udeležili raznih oblik mobilnosti, da so konkurenčnejši na trgu dela in pa tudi, da se lažje integrirajo v družbo na tak ali drugačen način. Že to je veliko. Torej ne gre samo za to, da mladi, ko grejo v tujino, da prinesejo sabo domov neka nova znanja, nova spoznanja, prinesejo tudi drugačno razumevanje drugih kulturnih okolij in tako naprej. In že to je veliko. To pa je predpogoj seveda za strpnost in toleranco. Torej, od začetka je ta pobuda bila sprejeta dokaj kontroverzno. Nekateri so mislili, a je to še en nov papir, kar tako, ali pa ima celo kakšne večje ambicije, to pomeni, da bi kanila prevzeti denar iz že obstoječih programov, recimo vseživljenjskega izobraževanja, in je vladal kar, ali pa Mladi v akciji, in je vladal kar precejšen strah od začetka, kaj dejansko pomeni ta pobuda. To je politična pobuda in strateški dokument, ki bi moral pomeniti nek pritisk, kot smo že omenili, ali pa neki svež veter na jadra tega mladinske politike, ki je seveda večsektorska. Ne gre samo za izobraževalni problem ali pa za vprašanje izobraževanja, ampak gre tudi za vprašanje zaposlovanja. Torej, dve pomembni zadevi, ki se dotikata mladih. Danes torej preživljamo krizo in v okviru tega so mladi zagotovo najbolj ranljiva družbena skupina. Predvsem zaradi tega, ker je kriza prinesla dodatno nezaposljivost in nezaposlenost med mladimi v Evropi. Samo v okviru Evropske unije se je delež mladih v zadnjem času iz 4 milijone povečal kar na 5 milijonov. V populaciji mladih imamo kar 21% nezaposlenih. V Sloveniji je ta odstotek še precej nižji. Mi smo se vedno hvalili, da smo skoraj dvakrat boljši od Evropske unije.
ampak bo situacija kmalu podobno primerljiva tudi z ostalimi, ko bomo recimo spremenili nekatere sistemske pogoje, malo delo, če se spomnite in podobno. In takrat bo tudi delež avtomatično nezaposlenih mladih tudi v Sloveniji bistveno narastel. Zdaj malo prekrivamo z raznimi sistemskimi ukrepi dejansko zaposljivost mladih. V prihodnosti tega več ne bo mogoče in bo delež nekako primerljiv z Evropsko unijo. Jaz samo upam, da ne bo takšen kot v Španiji, Slovaškem ali Litvi, Latviji, kjer je izjemno visok. Tam dosega tudi do 40% nezaposlenost mladih. V Sloveniji traja nekaj mesecev, ko mladi končajo študij, šolo in potem dobijo zaposlitev. Zaenkrat še je situacija ugodna, ampak še enkrat pravim, stvari se ne odvijajo dobro in mladi so tista družbena skupina, ki najbolj čutijo krizo. Torej, delež Torej, zaposljivost je problem. In kadar govorimo o zaposljivosti, ne samo o zaposlenosti, naletimo seveda tudi na vprašanje kompatibilnosti izobraževalnih sistemov s potrebami trga dela. Tukaj je pa največji problem ta hip v Evropi. Pa skoraj ne bi smel biti, glede na to, da skoraj mladih ni več v Evropi, oziroma postajamo starela družba, jih je zelo malo. Dejstvo je, da imamo danes, kljub temu, da je ogromno ljudi brez službe, ogromno mladih brez službe, tudi take, ki niso čisto zaposljivi. Ali pa imamo prosta delovna mesta za določene poklicne profile, pa jih izobraževalni sistem ne proizvaja. To pomeni, kadar pride do takega velikega neravnovesja ali pa neskladja ali prepada med izobraževalnim sistemom in trgom dela, da tudi z izobraževalnim sistemom nekaj narobe. Vidite, zato ima ta dosje ambicijo reformirati izobraževalne sisteme, ker ko bereš na začetku to inicijativo, nekaj ne razumeš, zakaj pa izobraževalne sisteme govorimo pač o mobilnosti. Nasprotno, gre za to, da se izobraževalni sistemi hitreje prilagajajo potrebam družbe in trga dela, potrebam družbe in ekonomije kot celote. Evropa ima izjemno neprimerljive ali pa težko primerljive izobraževalne sisteme. V prvi dekadi recimo razvoja tako imenovanega kopenhagenskega procesa, ki pomeni nekako usklajevanje, ne čisto harmonizacijo poklicnih izobraževalnih programov in pa na višji ravni bolonjskega procesa, ki pomeni nastajanje evropskega visokošolskega prostora. Lahko smo zadovoljni z prvim desetletjem, prvo desetletko na obeh teh področjih. Praktično poklicno sodelovanje med državami članicami in pa izmenjava dobrih praks poteka še dlje, kot je uradno bil začetek tega procesa. Pa vendarle tudi na področju bolonjske reforme smo dosegli v prvem desetletju kar pomembne premike. Čeprav nihče ni zadovoljen z potekom bolonjske reforme in tudi tisti, ki bi se želeli, da bi bila uspešnejša, da bi hitreje potekala, niso zadovoljni z njo. Po drugi strani pa tudi treba vprašati, ali je možno narediti take korenite velike premike v enem samem desetletju. Desetletje ni nič v razvoju inštitucij. Ampak vendarle, delna krivda recimo, da bolonjski proces ne steče malo bolj učinkovite in hitreje, tudi to, da je šarm stare univerze, kot temu rečemo, še vedno zelo prisoten, ne samo pri študentih, ki ima mogoče malo lagodnejši študij, ampak tudi pri delu profesorjev. Danes ta romantični del zgodbe univerzitetnega življenja, ki traja v Evropi 1000 let, univerza je starejša, kot je država stara, se bistveno spreminja. Tipična Humboldtova univerza, stara 200 let na tleh Evrope, ki je pomenila absolutno avtonomijo znanstvenega dela, bazične discipline in pa državno financiranje, se mi zdi, da je tak tip univerze že preživet in da sili tako imenovana tretja generacija univerz ali pa tretja misija univerz, torej visokošolske ustanove, kam? V družbo, v iskanje novih virov, tudi finančnih virov, v iskanje raziskovalnih projektov. Univerze sodobne morajo prodajati know-how in se najdeti na trgu.
gospodarskem in družbenem trgu. Niso več vraščene v neko okolje, kjer bi imeli nek monopol ali pa bile zasirane, ampak so vržene praktično z bolonjsko reformo na globalen teren. To zahteva seveda bistveno spremembo filozofije, hitrejše prilagajanje recimo študijskih programov, če to, kar se zdaj dogaja recimo na tleh Severne Afrike, novi val, novi demokratični val, bi že moral biti kmalu v nekaj tednih na univerzitetni jedilniku, ne? Pri nas bo težko, v Ameriki pa bo zagotovo ali pa kakšnih drugih univerzah, ne? Stanford, Leuven, katoliška univerza, Cambridge in nekatere, ne, so taki svetli znaki, katerim bi se morali prilagajati tudi druge. Ampak še enkrat pravim, zlasti na kontinentalnem delu Evrope, tukaj je kar precej odporov proti odpiranju univerze navzven, ampak jaz mislim, da druge alternative ni. Naše univerze se morajo posodobiti, še bolj odpreti in še bolj upoštevati potrebe družbe in pa ekonomije na drugi strani, ne. Torej, glejte, vse to je pomembno zato, da vi dobite, da mladi dobijo prej delo, da so bolj zaposljivi. Ta inštrument, ki smo ga omenili tudi noter, da morajo univerze predno vpisujejo nove študente, tudi jasno povedati, kakšna je verjetnost njihove zaposlitve v nekem doglednem času, se mi zdi izjemno pomembno. Jaz sem sam delal na univerzi, ne, in mi smo vedno na informativnih dneh peli lepe pesmi o vlogi in pomenu naše ustanove, ne, in to so posod delali, ne. Študentom, no takrat še niti ni bil taki velik problem za dobiti službo, ampak vendarle študentje so upravičeni do celovite informacije, ne. In prvotnem tekstu tu noter je celo bil predlog, da bi v Evropi oblikovali nek celovit sistem rangiranja univerz, oblikovali nek model kakovosti, kjer bi lahko univerze razvrščali, ne. Ampak rangiranje po določenih izbranih kriterijih to nikoli ni čisto objektivno, ne. Težko vzameš celotno sliko, ampak univerza pa mora ponuditi čim več informacij in to verodostojnih informacij, da se lahko tisti, ki se odloča, in to so običajno življenjske odločitve, lahko pravilno odloči, ne. In to pa je ena od teh pobud in jaz mislim, da bo bolonjska reforma vključila med drugim tudi to pobudo. Skratka, tekst, ki je pred vami oziroma ki ste ga dobili, to je pač prvi prevod delovnega osnutka. Moram povedati, da je res nastal v naši pisarni, da smo imeli sicer ogromno stikov, celo s komisijo, pa z odborom regij in odborom, socialno-ekonomskim odborom, kjer so tudi podali mnenja na to poročilo Evropske komisije in pričakujem, da bo zdaj marca sprejeta zadeva z amandmaji in dopolnili seveda na našem odboru. Maja pa bo šla na sprejemanje na plenarno zasedanje. Jaz mislim, da je ena taka široka razprava, ne. Mogoče ta zadeva ne bo rezultirala vseh možganov, vsega pametnega, kar se bo izjavilo, reklo ob razpravi o tej temi. Enostavno ni mogoče napisati popolnega teksta, ne, tudi zaradi različnih stališč in mnenj. Ampak vendarle bo poskušala nekako pobrati tudi iz javne razprave nekaj ključnih mnenj. Mi smo bili seveda zdaj pri pisanju tega osnutka zelo omejeni, točno na število znakov, pa so nam potem šli malo na roko, ko smo močno krajšali tekst, da smo pa vseeno daljši, kot je bil prvotno, bi moral biti, ampak vendarle dovolj prostora bo tudi za dopolnitve in spremembe iz te javne razprave, seveda pa tudi takrat, ko bodo moji kolegi in pa tudi sam, ko bom dopolnjeval tekst. Ravno zato smo se odločili še za en medij, za en kanal, kjer bi pač lahko zlasti slovenska mladina aktivno tvorno sodelovala pri tem dosjeju, tej iniciativi, ki je, še enkrat pravim, ena izmed 7, s katero operira Evropska unija v svojem razvojnem programu za naslednje desetletje, ki si je zastavila predvsem z našega področja 2 pomembna cilja. To je zmanjšati delež tistih mladih, ki zapustijo šolski sistem,
Ta je dokaj visok v Evropi, v nekaterih državah dokaj še posebej. Povprečje Evropske je 15% in želimo spustiti ta odstotek pod 10 do leta 2020. To je za nekatere nič kaj posebnega, ne? Ampak to narediti, se mi zdi, se bodo morali evropski izobraževalni sistemi še močno potruditi. Drugi taki cilj pa se veže na bolonjsko reformo oziroma na visokošolsko izobraževanje, to pa je povečati delež tistih, ki bodo mladih zaključili visoko šolo na 40%. Tukaj nas že sedaj, tak odstotek že imajo sedaj Američani, Japonci celo imajo 50%, tako da jih bomo težko ujeli, ampak lahko bi pa dosegli ta cilj, to je 40%, tudi zato, ker bo leta 2020 potrebnih novih 15 milijonov delovnih mest z podobnimi kvalifikacijami, ne? In to bo težko doseči. Veste zakaj? Tudi zato, ker ravno zdaj v času krize so države začeli sekati proračun ravno na mehkih področjih, to so pa področja izobraževanja in pa kulture. In ko boste brali ta tekst, boste videli eno samo močno sporočilo, to je pritisk na evropske inštitucije in pa države članice, da ne režejo denarja za izobraževanje. Da to ni strošek, ampak se lahko ta zadeva, ki smo bili priča sedaj v nekaterih državah, vrne Evropi kot bumerang. Ne smete pozabiti, da imamo približno enkrat manj delež vložek v študenta je pri nas enkrat manjši kot v ZDA in na Japonskem. Kako bomo to dosegli? Prej sem malo govoril, recimo, da bi morali univerze, fakultete poiskati dodatne vire financiranja, ampak ne glede, kako se bo zadeva razpletla, tudi reforma visokega šolstva ali pa še ena reforma visokega šolstva, kakšne rezultate bo prinesla, nekaj bomo morali narediti, ne samo v Sloveniji, ampak tudi v Evropi na tem področju.